tata polagă ploștițe. Zidar, zidar, fișă. Moi tata poprawlia zobę. Mektryczkarka de la noch, parwa nochte. Pryzerka fizjotroka jest starsza. Mektryczarka nardi loże za poroko. Szywilien szywa ubleko. Czauliar poprawlia czauliar lepi pete. Sladolede la viti nono. On je sladoledar. Moja mama je prevajalka. Moja mama dela v mesnici in prodaja meso. Moj tata je avgiščeni dela, prodaja avte. Pežo je. Velik bom policija. Policerovi roperje. In tiste, ki preveč hitro vozijo. Po navadni cesti. Tudi jaz bom policist. Bo pomagal starim ljudem prečkati cesto. Naša šola podpira podjetništvo. Letos smo obiskovali Matic Lušič, Teo Škvarčan, Andraž Tomšič, krožek oziroma dodatni pouk Popri, kjer smo izdelali napravo HD Look. Našo kamero sestavljajo mini HD kamera, LED lučka, ohišje, SD kartica in mini USB priključek. Naša kamera je namenjena predvsem turistom in amaterskim fotografom, kateri imajo na svojih počitnicah težave s prostimi rokami. Kamero enostavno nastavimo na naša očala. S pritiskom na stranski gumb aktiviramo in slikamo. Na začetku smo naredili samo eno opcijo naše kamere. V nadaljevanju, ko bi radi postali kakšni podjetniki, pa razmišljamo o drugih izboljšavah in o nadgradnji naše kamere. Jaz sem v podjetniški družini rojen, oče je podjetnik, imamo gradbeno podjetje in sem že od malega se dosti z njim okolj bil po gradbiščih in me to začelo zanimati. Sem tudi pri njem delal kakšno prakso tako in zato sem se odločil že po osnovni šoli, da grem na tehniško gimnazijo v Novi Gorici. Polk je bilo za se vpisati na faks, sem se pa vpisal na gradbeni. Zdaj delam drugi letnik, in ker me ta poklic se zanima. In se v tem vidim tudi naprej, tudi da bom naše podjetje pelil naprej. Leta 1977 sem na Kekcu začel svojo obrtniško pot. Članstvo je bilo takrat pod MUS, danes ni več tako. Moji sinovi so izbrali drugo pot, dal sem lokal v Novi Gorici v najem mojim dvema zaposlenima. Še vedno se dobro razumemo in ko je problem, me pokličijo in me prosijo, da grem na zbornico in skupaj z zaposlenimi tam zadevo rešimo. 30 let sem aktivno deloval v različnih organih zbornice, bil sem tudi predsednik skupščine. Ko se srečamo z mladimi, mi rečejo dosud, ej ti stari, dej že enkrat mir, ustavi se. Jaz se samo posmejem, si mislim svoje, zamahnem z roko in življenje teče dalje. In vse ostalo je pač tako, da je življenje nas obrtnikov težko bilo in je tudi danes. Zato, dragi moji, bodite fajn in držimo trdo naprej. Jaz sem že kot majhna vedela, da bom frizerka. In zato sem šla v frizersko šolo v Ljubljano. In po frizerski šoli sem šla še eno leto delati, se nekaj zaposlila tu v Novi Gorici. Potem pa sem že sama vedela takoj, da bom en dan podjetnica in sem to tudi storila. In je že 48 let, ki sem obrtnica oziroma podjetnica. Jaz sem v glavnem v obrtni zbornici že od vsega začetka. Bila sem pa tudi 12 let predsednica sekcije. Frizerske sekcije in danes sem še vedno članica
zbornice. Ko sem se jaz preselila v Novo Gorico iz Brd in sem tukaj odprla salon še, je bilo zelo malo salonu. Danes je pa vsaka stolpnica, že lahko rečem, ima svojega frizerja. Zato je treba se boriti in obstanejo leto boljše. Najbolj ponosna sem na to, da sem v moji karieri izučila za en avtobus hmali frizerke in frizerju, ki so danes uspešni in imajo svoje salone. Dobar dan! Živijo, kako si kaj? V redu, se tam ni bilo že dolgo časa tle. Ja, vsaki toliko cajta pridi, ne, da vidi, kako se imete. Ja, lepo, ne? Lepo. Stopi, ja. Greva gor, si bova kaj povedala, ta čas nam bo šla pa Neža po na kafe. Nežka, pritjeno moramo graviti. Veš, Valter, ne vem, če sem ti pravil. Leta 1989, ko sem začel s kopirnico, torej obrt, ko smo obrli, sem bil tudi član zbornica. In že takrat smo se organizirala zbornica, kar v zbornici lahko samo dobro rečem, ne? So zrihtali nam razne delavnice, kar smo imeli zvečer predavanje od, ne vem, finančne poslovanja oziroma podjetništva, to, kar takrat je bilo zelo slabo razvito. Ne? Zdaj, Valter, ne vem, ali je zdaj še tako na zbornici, ko je bilo, mi smo bili zelo zadovoljni, ne? Ja, tudi jaz moram reči, da sem zadovoljen zbornico, zato ker večkrat grem po neko strokovno pomoč, ki jo pač rabimo pri vodenju podjetja. Poleg tega še vedno se organizirajo dobri seminarji, predavanja. Se prav pred kratkim smo bili vsi zaposleni na predavanju iz marketinga. Moram reči, da so tudi zaposleni pohvalili predavanje in organizacijo zbornice. Vsak obrtnik bi se mogel zavedati tega, da mu je lahko zbornica tudi sindikat. Evo, izvoljeno ono. Veš, Neža, tata je prevzel obrt od mene, ne? In lepo bi bilo, da bi tudi ti prevzela od njega. Sem Peter je kraj vrtnarjev, med njimi je bil tudi moj nono in moj oče. Nono je gojil vijolice, ki so jih pošiljali na Dunaj. Oče kot mlad je bil pa njemu je pomagal do vrtnarstva grof Korenini. Ko smo adaptirali tole hišo, je oče želel, da odpremo mi cvetličarno. Cvetličarna se je odprla in sem bila zaposlena 15 let. Dosti smo zaslužili, ma tudi so nas imeli za kapitaliste. Bila sem tudi v obrtni zbornici, bila sem član obrtne zbornice in zelo dosti smo pomagali drugim obrtnikom. Zrasla sem v cvetličarni. V tistem kotu sem pisala včasih domače naloge. Popoldneva pa preživljala z mojim nonotom, seveda tudi z mamo, na vrtu, njivi, kjer smo kopali, pleli in sadili rosce. Cvetličarna je bil včasih donosen posel, tako da me je mama lahko zaposlila tukaj v cvetličarni. Danes pa ni tako. Otroci moji so mi veliko pomagali, mi še vedno pomagajo, so šli študirati in šli vsak svojo pot. Danes sem sama v cvetličarni, upam pa in si močno želim, da bo nekdo prevzel moj obrt in da bo to nevesta. Noč svetličarna Kofol je zame poznana od majhnih nog. Z mamo sem bila od malih nog, od 2-3 let vedno v svetličarni in rada pomagala. Tako da me je mama zelo naučila te delovnosti, podjetništva, prodaje, tako da sem se potem po srednji šoli vpisala na faks v Ljubljano, končala na ekonomski fakulteti visokoposlovno in potem tudi začela svojo pot, podjetniško pot. Danes imam svojo firmo, ki se ukvarja z uvozom in distribucijo piva. Birpro. Že od mladih let se mi je dopadlo delati v hostilni. In tam sem tudi spoznala mojega moža, ker tudi on je delal ta poklic. Sva se poročila in šla potem na skup na svoje. Začela sva na Vrhovlju,
Gor smo delala dve leti in potem smo šla na Čigin. Tam sva bila 10 let, gospodinja nam ni hotela prodati hostilne, smo imeli priliku v Mirnu, nebo tukaj ne, prilika zakupiti. In smo prišli v Miren. Z možem sva bila člana obrtne zbornice in sva hodila po vseh sejmih po Evropi. No, jaz sem praktično rojena v gostilni, že odkar vem, imajo starši gostilno, goste. Včasih je bilo kar dosti gostov, zdaj ni več tako. Bili so drugi časi, zdaj se malo pozna tudi kriza. Lahko bi rekli, da se v tih, odkar sem jaz prevzela obrt od staršev v tih 20 letih, se kar pozna. Začetki so bili kar spodbudni, zdaj pa se za goste moramo kar boriti, zmeraj si moramo posvetiti malo bolj hrani, tudi okolici, razne zadeve za otroke, tako da privabimo tudi družine. Sem aktivna članica obrtne zbornice, redno se udeležujem vseh sejmov, izobraževanji, predavanj, in seveda tudi pomagam, če potreba, strokovno in s pripravo jedi za predstavljanje Goriške. Naša gostilna je poznana po dobri domači hrani. Smo tudi člani gostilne Slovenije. To pomeni, da imamo pristno slovensko domačo hrano. Seveda, mene je bilo kar lahko, saj sem tradicijo podedovala po starših. In tudi kuhnjo. Ni samo šola, ampak tudi domače izkušnje so mi zelo prišle prav pri nadaljevanju družinske tradicije. Mi dva z možem smo začela popolnoma z nič. Želja je bila po enorabljenem motorju, ampak sredstvo niti za motor ni bilo. Imeli smo pa mladostniško euforijo, pogum in želeli smo si iti v podjetniške vode. Zato smo s tistim, kar smo imeli, smo si zamislili neko dejavnost, katera ni zahtevala takrat enega velikega vložka. Danes, če se potegnemo za sabo, imamo podjetje, na katerega smo lahko res ponosni. Tehnološko smo ga razvili, 13 zaposlenih imamo in tako da s trdim delom in s pravimi cilji se da tudi brez niča uspeti in narediti lepo zgodbo. Kadar mladim, ki me vprašajo, kaj bi svetovala za pot v podjetništvo, vedno rečem, ni treba, mislim, da moraš imeti kapital, ni treba, mislim, da moraš imeti vse pogoje izpolnjene. Bistvo je, da imaš pogum, da imaš cilj mora biti jasen in nikoli, nikadar na poti nisem si za svojim ciljem pomislila, recimo, da ne bi uspel. Vedno mora biti optimizem in verjeti v tisto, kar počneš. V obrtno zbornico smo se prostovoljno včlanili že takrat leta 2004 in sicer zato, ker v sami zbornici nam je bilo všeč kot obrtna, ker je zastopala vedno mala mikropodjetja in smo se tam čutili tudi njim enaki. Zbornico jo smatramo, da jo zelo potrebujemo, koristimo kot sami območni zbornici vsa izobraževanja, porabimo tudi njihove storitve, tako kot so varstvo, predelo in računovodstvo. Kar nam je pa še najbolj pomembno, recimo sama funkcija zbornice je, da čutimo nekega zaveznika, ki nas zastopa in tako pred državo, kot pa tudi, da nas po strokovni plati povezuje in informira. Moja mama in tata sta podjetnika. Pri tem delu imata veliko odgovornost, morata dobro delati s denarjem in morajo imeti veliko dobrih idej. In ko bom velik, bom sestro nadaljeval podjetje mame in tate. Tudi jaz sem že sodeloval pri eni naši reklami, ki se glasi tata, tata, na stratu bomo peljali pa kar na Jung. Tam ga pravilno pripravijo in reciklira, pa še plačati ga lahko. Tako bova tudi midva nekaj naredila za lepšo prihodnost.